Obisk na kmetiji Brinovec v majhni vasici Slavina, ki leži nekje med Zasavjem, Dolenjsko in Osrednjo Slovenijo, se zaključi s prelepo slovensko pesmijo. Kako pa se začne? Gospod Mirko, midva sva dosem imela kar eno tako zahtevno pot, bom rekla, kje se v bistvu dejansko nahajamo. Razložite, da bodo vsi razumeli tisti, ki nas trenutno gledajo. Ja, kmetija Brinovec se nahaja na vzhodnem delu občine Litija, v krajevni skupnosti dole pri Litiji oziroma v tako imenovani Oglarski deželi. Zakaj pa pravijo tej deželi Oglarska dežela? Sem videla, jaz smo se mimo table tudi peljali. Ja, mi s prebivalci tukaj smo kar ponosni, da živimo v Oglarski deželi, kajti to ime ima neko težo, to ime ima neko moč in to težo dajemo Oglarski deželi, Oglari, ki tukaj živimo in še vedno kuhamo oglje na tradicionalen star način. Ukvarjajo se še s kmetijstvom in mizarstvom. Od najmlajše... Neža, koliko si ti stara? 9. In koliko mački imaš doma? 13. En je ime Ana. A je to slučajno pomen, a? Ja. Je, a ne? Pa do najstarejšega. Kosi, le kosi, oj kosec ti mlad, sredi zelenih livat. Na kmetiji so vsakodnevno aktivni vsi. Mizarstvo. Pravite, da predstavlja to veliko večino vašega časa oziroma tu preživite večino časa in tudi vašega dohodka? Ja, mizarstvo je dejavnost, ki nam omogoča to, da smo lahko vsi doma, da ni potrebno nobenem hoditi v službo in tudi tukaj noter, pa seveda tudi na montažah porabimo večino časa, kajti od tega mi živimo tukaj. Tom, ti si zelo, zelo priden, slišimo, da si končal že lesno šolo in da nadaljuješ na faksu in še tukaj v delavnici. A ti sploh ostane kaj prostega časa? Pa si tako organiziran, da mi ostane, ja. Kaj te pa recimo najbolj veseli? Vi imate kar nekaj dejavnosti, tukaj imate veliko živali, imate mizarstvo, oglarstvo. Kaj od tega te najbolj veseli? Zagotovo to, delavnica in pa mizarstvo. Mami Renata pa vsako jutro ostane na vse zgodaj, da poskrbi za živino. Gospa Renata, najprej mi povejte, koliko živine, koliko kravic, koliko vsega imate? Ja, pri nas imamo 8 dojili, krav in te pač vsaka ima svojega telička in potem te teličke nekih prodamo naprej v štalo za daljno rejo, nekih imamo pa pač doma, pa pol prodajamo kot meso teletine. Ampak jaz predvidevam, da to ni malo dela z vsem tem. Ja, ker nas je veliko, pa se malo porazdelimo, pa gre. Ampak vi pa pravite, da ste vsako jutro vaše se začne tukaj. To je pa res, ja. Tle začnemo, pa je pa vsak dan tudi drugačen. V hlevu je treba pač najprej živini jezdati, pa je pa malo dol pograbiti, se pride tudi moša, ne, greva skupaj. Potem pa teličke spustimo, da se najejo. Pa moraš biti kar pozoren, vedno opazovati moraš znati, ne, da prav čas ugotoviš, če je kje kakšna bolezen oziroma kako se žival počuti. S ponosom ohranjajo kmetijstvo in oglarstvo, gojijo spoštovanje do narave in prednikov ter znanje z upanjem na ohranitev teh dejavnosti in vrednot prenašajo naprej. Zdajle pa se bomo premaknili še malo višje in sicer gremo na kopišče, to je prostor, kjer se kuhajo kope. Gremo. Vsi člani naše družine pač skrbimo za to, da bi ta dejavnost pač še naprej bila živa in tako prenašamo to delo, se pravi delo oglarja iz roda v rod in danes na naši kmetiji pri oglarjenju sodelujemo vsi, se pravi tri generacije. Kmetijo nemalokrat obiščejo skupine otrok in odraslih, ki se jim predstavi poklic oglarja. Ko pridejo otroci, tukaj preživijo 3 ure v naravi, so sproščeni, izvejo veliko v poklicu oglarja, tudi sami se preizkusijo v zlaganju kope, potem rišejo z oglom in se na koncu ukropčajo s tako oglarsko malce iz kotla. Kaj pa odrasli, recimo, zdaj smo povedali otroci, kaj pa odrasli, verjetno izgleda program malce drugače?
Ja, za njih pa se več pove v samem kraju, kjer smo, potem v oglarstvu, v zgodovini oglarjenja, kako se danes to počne, pa enako jih pol pogostimo z domačimi dobrotami, z oglarskim kruhom, kakšno potico, pa tako stvari. Pa kakšno žganje, ne, odrasli? Tudi, seveda. Zdaj, če se pa vrneva na otroke, znotraj smo videli tudi ene čudovite risbice, verjamem, da so to dela otrok, ki pridejo k vam na obisk. Ja, seveda, ko pride otroci, vsak nariše eno risbico z oglom, potem pa mi izberemo nekaj najlepših, ki najbolj izstopajo in pa se jih noter obesno razstavljajo, tako da jih lahko vsi, ki pridejo, nam vidijo. Obiskovalci poskusijo tudi prav poseben oglarski kruh, ki je povsem črne barve. Črn kruh je zato, ker je v njem oglje in oglje vemo vsi, da je zdrav in se uporablja tudi v zdravstvu. In potem na koncu, ko odkole vse naredite, se pa prileže ena ta prava oglarska malica, je tako? Tako je, ja. In kaj je ta oglarska malica? Ta oglarska malica je oglarski golaž, več vrst mesa, prekajena slanina, čebulca obvezno, pa tako, da je dosti mesa, pa mečke zelenjavce tudi, da je malo zdravo. Ob vsem trdem delu pa družini Brinovec nikoli ne zmanjka dveh tistih najbolj pomembnih stvari – veselja in ljubezni.